Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Drugorazredni. Prejšnji teden smo predstavili vse težave, s katerimi se soočajo na Bledu, slovenskim biserom, s katerim slovenska država ne upravlja vzorno. Propadle vile, neurejene ceste in gneča so samo nekateri izmed problemov, ki kvarijo podobo ponosa Gorenjske. Predstavili smo tudi problem zapiranja pošt, ki onemogoča predvsem starejše prebivalce. Soočili smo se tudi s težavami, s katerimi se soočajo slovenski športniki, ki se zaradi negotove prihodnosti pogosto odločijo kariero končati mnogo prezgodaj. Danes pa bo govora ponovno o zdravstvu. Prejšnji teden so na forumu koordinacije zdravniških organizacij izpostavili akutne probleme slovenskega zdravstvenega sistema z vidika zdravnikov in opozorili na problematiko zdravstvene reforme, ki je prinesla vrsto negativnih posledic. Med njimi daljše čakalne dobe, v katerih ljudje dobesedno umirajo. Zakaj slovenski pacienti že toliko časa čakajo na zdravstveno reformo? Zakaj so drugorazredni? Ali bo naslednja vlada končno uredila razmere, za katere stroka pravi, da se jih da popraviti v samo letu dni. Poglejmo si prispevek. 30 tisoč bolnikov je v Sloveniji v mesecu marcu predolgo čakalo na prvi pregled. Najdlje v revmatološki ambulanti čakajo leto in pol. Predolge vrste pa so še predvsem na oralni kirurgiji, v očesni ambulanti, dermatologiji in na kardiološkem oddelku. Na forumu zdravniških organizacij so izpostavili akutne probleme slovenskega zdravstvenega sistema. Z vidika zdravnikov opozorili na problematiko zdravstvene reforme, ki je prinesla vrsto negativnih posledic, med njimi daljše čakalne dobe, ter zahtevali ukrepanje za izboljšanje zdravstvenega sistema in več vlaganja v dotrajano zdravstveno infrastrukturo. Vlada Mira Cerarja namreč v 4 letih za ureditev razmer ni naredila popolnoma ničesar. No, jaz sem vesel, da so zdravniške organizacije skupaj organizirale eno tako javno predstavitev oziroma okroglo mizo o problemih zdravstva, ki bo zagotovo v naslednjem mandatu eden ključnih problemov, ki ga bo morala vlada rešiti. Ker je zakonodaja, ki je bila pod to ministrico, ki je v odhajanju sprejeta, je izredno škodljiva za slovenskega bolnika, ker omejuje delo zdravnikov. S tem so se čakalne dobe podaljšale. Opozarjali smo, pisali pisma, hoteli na sestanke, vendar nismo bili slišani. 4 leta. Denarja je v bistvu dovolj, vendar ni pravilno razporejen. Bilo je oduzeto 1,2 milijarde v preteklosti, 200 milijonov. In ta denar bi bilo treba pripeljati nazaj v zdravstvo. In res so za nami 4 zamujena leta. Tudi moja vlada bi mogoče za zdravstvo in v zdravstvu lahko ali pa celo morala narediti več, ampak mi smo, ne po svoji želji, ampak takrat imeli eno drugo veliko prioriteto na mizi, to je sanacija finančnega oziroma bančnega sistema. Predsednik zdravniškega sindikata Fides Konrad Kuštrin je bil kritičen nad medlim političnim odzivom. Od vladnih predstavnikov je namreč na srečanje prišla zgolj poslanka SD Bojana Muršič. O najbolj odgovorni za katastrofalne razmere zdravstveni ministrici Milojki Kolar Celarc pa ne duha ne sluha. To, da ni bilo ministrice, me ne čudi, ker bi se pač moralo soočiti z nekaterimi dejstvi, tako z strani prisotnih zdravnikov, predstavnikov zdravniških organizacij, tudi pacijentov in verjetno tudi njenih koalicijskih partnerjev. Ni bilo ministrice, bi morala biti tukaj. No, odraz je slaba vest, ne? Torej, kot rečeno, 4 leta izgubljenih priložnosti, slaba zakonodaja. Zakaj ste vi prišli na okroglo mizo? Zato, da slišim, kaj imajo zdravniške organizacije povedati politiki in čisto z vsem se ne strinjam, se pa z veliko večino tega, kar je bilo povedano, strinjam. Tudi Jelke Godec, predsednice preiskovalne komisije o žilnih opornicah, ki je v zadnjih 4 letih, čeprav jo je koalicija ves čas onemogočala, razkrivala nepravilnosti v delovanju slovenskega zdravstvenega sistema, takšno obnašanje aktualne zdravstvene ministrice ne čudi. To je samo nadaljevanje politike gospe Milojke Kolar Celarc, tudi celoten mandat v bistvu se ni posvetovala z zdravniško zbornico, z strokovno javnostjo in to kaže pač na to, da je v bistvu njena kontinuiteta, da ignorira v bistvu takšne posvete in pa nasvete, bom rekla, stanovskih, ne kolegov, ampak zdravniških združenj. Kako ste se v SDS v tem mandatu ukvarjali s tem perečim problemom? Kako ste bili recimo vi v navezi z zdravniškimi organizacijami, ste jih poslušali,
na kakšen način ste z njimi sodelovali? Glede, mi smo na vsako povabilo zdravniških zbornic oziroma združenj odreagirali s tem, da pač smo upravili z njimi razgovore v smislu, da smo jih poslušali, torej da smo poskušali dobiti tudi njihovo mnenje. Vedno poskušamo v Slovenski demokratski stranki dobiti mnenje obeh strani, če gre za kakršne koli recimo takšne probleme, da vidimo torej kako gleda tako zdravniška združenja kot bolniki. Poleg dostopnosti je eden izmed temeljnih problemov slovenskega javnega zdravstvenega sistema tudi v izjemno slabem in neučinkovitem vodenju javnih zdravstvenih zavodov. Kako se lahko zgodi, da javni zdravstveni zavod predvideni proračun za tekoče proračunsko leto porabi že v 3 mesecih? Vse to bi lahko na forumu pojasnila ministrica, a ker je ni bilo, smo jo sami povprašali za izjavo. Na ministrstvu za zdravje niso želeli stopiti pred naše kamere, so pa nam iz službe za odnose z javnostjo brez kakršnekoli samokritike odgovorili, da ves čas svojega mandata tvorno sodelujejo s strokovnimi združenji na področju zdravstva, tako kot tudi s koordinacijo zdravniških organizacij. Predstavniki ministrstva za zdravje se udeležujejo vseh tistih srečanj, ki imajo visok strokovni namen, ter so potrebni za pripravo in izvedbo zakonodajnih aktivnosti. A očitno jih forum koordinacij zdravniških organizacij ni zanimal. Ministrice so oprostili, češ, da je bila na seji vlade, a se poraja veliko vprašanje, zakaj torej ni bilo katerega izmed njenih namestnikov. Zdravniki so si enotni, da bo morala politika za ureditev razmer najprej preseči delitev na leve in desne, v reformo pa nujno vključiti tudi stroko. Zdravniška organizacija že večkrat, ne samo pred 4 leti, tudi v prejšnjih mandatih, smo rekli, da bi radi dosegli to, da bi zdravstvo izuzeli iz političnih kupčij. Neurejeno zdravstvo bremeni vse bolnike, leve in desne, tako rekoč, in tudi rešitve je treba iskati nadstrankarsko, nadpolitično. Želimo si zdravstveni sistem, ki bo prijazen do vseh bolnikov in bolnic, ki bo recimo pravočasen, da bomo zdravstvene storitve dobili takrat, ko jih potrebujemo. Za vsakim dnem, ko človek čaka, se mu slabša zdravstveno stanje. Dražijo se zdravstvene storitve, kajti preiskave, ki jih je pacient opravil, ne držijo več. Ponavljati je treba storitve, zasledovati bolezenska stanja. Ljudje umirajo na čakalnih listah. Da bo kakovosten, ne, da bo varen in po evropskih standardih in normativih. Ministrstvo za zdravje je izpeljalo 4 od 5 velikih zakonodajnih projektov, ob tem pa številne druge ukrepe in projekte v dobro pacientov, zdravstvenega osebja ter zdravstvenega sistema, so prepričani. Izpostavili so zakon o lekarniški dejavnosti, zakon o omejevanju uporabe tobačnih in povezanih izdelkov, novelo zakona o zdravniški službi, novelo zakona o zdravstveni dejavnosti in novelo zakona o pacientovih pravicah. Nič, kar je vlada sprejela v tem mandatu, ni spremenilo težav, ki pestijo zdravstveni sistem v zadnjih 25 letih. Zdravniki še opozarjajo, da ni treba odkrivati tople vode, pač pa pogledati evropske sisteme, ki delujejo, in jih prenesti v Slovenijo. In jaz sem že pred 4 leti, pred volitvami leta 2014, povedala in govorila, da bo zdravstvo morala biti prioriteta vlade, ki prihaja, se pravi leta 2014. V 4 letih se ni naredilo nič. Ampak ureditev razmer v zdravstvu obljublja praktično vsaka vlada. Kako boste verjeli naslednji, da bo to storila? Ne verjamem, ker vem, kaj morajo narediti, kakšni naj bojo pač vsi načini. In slovensko zdravstvo se da urediti v letu dni. Jaz bi rekla ob zaključku današnjega dne, a ne, da je treba že imeti akcijski načrt, ki ga v Slovenski demokratski stranki imamo, torej spremembo zakonodajo. Ponovno je bilo sicer slišati tudi poziv k ukinitvi koncesij in postavitvi jasnih pravil za samostojno opravljanje zdravstvene dejavnosti, kar je temelj, da bomo kot pacienti v bodoče resnično imeli izbiro. Ministrica, tako sporočajo iz njene PR-ovske službe, je najbolj ponosna na to, da smo ohranili solidarno javno zdravstvo, ki najširšemu krogu prebivalk in prebivalcev omogoča zdravstvene storitve. Iz teh odgovorov pa je moč sklepati, zakaj ministrice na forum koordinacije zdravniških organizacij ni bilo.
Soočene z resnico, da z njenim delom v zadnjih 4 letih prav nihče, od pacijentov do zdravnikov, ni zadovoljen, saj so se razmere katastrofalno poslabšale, bi bilo za Milojko Kolar Celarc bržkone pretežko. Zdaj po studiju pozdravljam našega nocojšnjega gosta, nekdanjega ministra za zdravstvo v času druge vlade Janeza Janše in pozneje vlade Alenke Bratušek. Iz vrst Desosa je z nami Tomaž Gantar. Gospod Gantar, dober večer. Dober večer. Videla sva prispevek, torej prejšnji teden znova okrogla miza na temo pereče problematike slovenskega zdravstva, neurejenih razmer, čakalne vrste nikoli niso bile tako dolge, kot so ta trenutek, morda takole. Za začetek, preden se poglobilo to debato, nekaj kritiki bilo, predstavnika Desosa tam ni bilo. Zakaj vas ni bilo? Srečanje je zelo veliko in jaz mislim, da zdravniška zbornica bi lahko vedela. Zdaj ponavadi se teh srečanj seveda udeležujem jaz. Žal ni šlo časovno, urniki so v zadnjem času zasedeni. Sem pa prepričan, da moje stališče in mnenje zelo dobro poznajo in ne vidim razloga, zakaj bi bili slabe volje zaradi tega. Zdaj, neka skupna misel te okrogle mize je bila, da so to 4 zamujena leta, kar se tiče zdravstvene reforme. Vi ste bili del vlade, se s tem strinjate. Stroka nekako ocenjuje, da bi se razmere dalo urediti v enem samem letu. Ta vlada jih v 4 letih ni znala. Torej, strinjam se, da so 4 zamujena leta, predvsem iz razloga, da je to bila, če pogledam, več preteklih ministrov za zdravje. To prva ministrica, ki je uživala resnično močno podporo predsednika vlade na eni strani in na drugi strani, da je bila koalicija v bistvu vseeno sestavljena iz strank, ki podobno razmišljajo o rešitvah na področju zdravstva. In v tem primeru je dejansko predvsem slabo delo ministrstva in ministrice bilo tisto, ki ni do epiloga pripeljalo in takšne priložnosti, ki je bila zamujena, verjetno ne bo enostavno ponoviti. Ampak kot že rečeno, vlada je delovala skupaj skoraj 4 leta, pustimo zdaj ta odstop Mira Cerarja. Lahko rečemo, da so se te vezi med vladnimi strankami že nekaj časa krhkale, so bili ti slabi odnosi na koncu tudi posledica te neizpeljane zdravstvene reforme. Ne bi rekel, da je bilo to samo posledica zdravstvene reforme. Tu gre za vrsto odločitev, predvsem pa načina sprejemanja odločitev, načina vodenja koalicije, predvsem strani največje stranke, ki ima pač seveda največji vpliv pri delu vlade. In začelo se z manjšimi nesoglasi, verjetno tudi z nespretnostmi na račun neizkušenosti. S časoma se je pa potem to stopnjevalo. S tem, da zdravstvo je bilo bolj posledica potem zamujanja na eni strani, se pravi priprave ustreznih predlogov. Namreč vedeti moramo, da se je skoraj 2 leti zamudilo že samo zaradi priprave analize, kjer je sodelovala tudi Svetovna zdravstvena organizacija. Pa na koncu seveda nismo dobili nekaj močno novega, kar bi nam hudo pomagalo pri pripravi reforme. Na drugi strani pa seveda potem pri pripravi neustreznih predlogov, ki niso bili sproti usklajevani, da bi lahko rešitve potem tudi dokončno izpeljali. Zdaj, kot že rečeno, dejali ste, da ste 3 stranke v vladi razmišljale tudi o tej zdravstveni reformi dokaj podobno. Kako so torej potekala ta usklajevanja, zakaj se vam, če ste razmišljali podobno, ni dalo torej dogovoriti. SMC je precej kritik nekako pošiljal tudi, so bile operena v vašo smer, torej v Desus, da ste jim ves čas nekako metali polena pod noge. Koliko se recimo pri Desusu počutite krive, da ta reforma ni bila izpeljana? Popolnoma nič. Torej veliko kritik je bilo ravno na moj račun izrečenih. Jaz sem bil pač ves čas kot predsednik odbora za zdravstvo. Jaz slabe vesti tu seveda nimam. Ponudil sem pomoč in razgovor upravo s premierjem Cerarjem pravočasno, 2 leti in pol nazaj, da na ta način, kot je ministrica zastavila, verjetno ne bomo prišli do rezultata. Ponudil sem pomoč in v končni fazi je bil pa problem vedno v tem, da je bil ne samo Desus, celotna koalicija vedno seznanjena z nekim predlogom zakona, šele, ko je bil zakon praktično zaključen tik pred zdajci,
Dogajalo se je celo, da so prvo zakon ali pa predlog dobili v roke mediji pred nami. Potem je bilo pa seveda pričakovanje, da ga bomo brez pripomb in kritik sprejeli. In žal seveda na ta način ne gre. In pogosto je seveda tak zakon, če govorimo o resnih zakonskih predlogih, doživel seveda popoln fiasko potem tudi na področju strokovne javnosti, v širši javni razpravi, na kar je bil umaknjen iz razprave in teh usklajevanj, o katerih je bilo govora, 2 leti, 1 leto, praktično ni bilo. Ja, kot že rečeno, bili ste minister za zdravje v 2 različnih vladah, v drugi Janševi, potem tudi v vladi Alenke Bratušek. Ste morda skušali recimo gospe Celarc svetovati, koliko recimo sta bila vidva na vezi glede te zdravstvene reforme? Je poslušala vaše mnenje? Žal ne. Jaz sem prepričan, da bi reformo lahko izpeljali. Že v samem začetku sem ji ponudil pomoč odbora, vsaj pri temah, za katere sem vedel, da so vroče in da so lahko polemične in vprašljive stališča priprave zakonodaje. In tudi, kot rečeno, upozoril sem predsednika vlade, da bo potrebno strokovno javnostjo se pogovarjati, najdeti neko usklajeno mnenje in rešitve. In na žalost seveda tudi on s svojim vplivom, kljub temu, da je neomajno podpiral ministrico, očitno ni naredil na tem področju ničesar. Zato dejansko sprejemati kritike na račun tega, da smo jaz ali naša stranka in SD tudi ovirali sprejem reforme, seveda je neresno, je bolj res pesek v oči ali pa izgovor pred prihajajočimi volitvami, kjer je SMC na področju zdravstva seveda popoln fiasko doživel. No, ob tej priložnosti bi morda samo spoštovanim gledalkem in gledalcem povedal, da smo v studio povabili tudi aktualno ministrico za zdravje, torej gospo Milojko Kolar Celarc, pa se našem povabilu na žalost ni odzvala. So nam pa v njihovi službi za odnose z javnostjo, torej na ministrstvu za zdravje, vendarle odgovorili, da se predstavniki ministrstva še vedno redno udeležujejo vseh tistih srečanj, ki imajo visok strokovni namen, ter so potrebni za pripravo in izvedbo zakonodajnih aktivnosti. No, očitno jih forum koordinacije zdravniških organizacij ni zanimal. Verjetno ne, predvsem pa mislim, da zdaj pač vidijo, da rešitve ne morejo več ponujati, da je priložnost zamujena in tudi v tem je delno razlog, da bi bili deležni predvsem kritike. Razmere so se v resnici poslabšale in iz te plati razumem, da pretiranega navdušenja po sodelovanju ministrstva ne more biti. Da pa še malce komentirati konkretno odgovor, ki so nam jih z ministrstva poslali. Vi ste bivši minister za zdravje, to lahko seveda dokaj enostavno komentirate. Pravijo, da so izpeljali 4 od 5 velikih zakonodajnih projektov. Ob tem številne druge ukrepe in projektov dobro pacientov. Izpostavili so zakon o lekarniški dejavnosti, zakon o omejevanju uporabe tobačnih in povezanih izdelkov. Izpostavili so novelo zakona o zdravniški službi, novelo zakona o zdravstveni dejavnosti in novelo zakona o pacientovih pravicah. Kako to komentirate? No, predvsem seveda tu ne moramo govoriti o reformnih spremembah. Ne. Seveda zakon o lekarniški dejavnosti je bilo smiselno spreminjati, podoben predlog je bil že tudi prej pripravljen in je bil izpeljan in to je, dajmo reči, je plus, je dodana vrednost. Pri ostalih zakonih seveda tobačni zakon, tudi jaz sem ga podprl kot javnozdravstveni ukrep oziroma zakon, ki ima učinke na javnem zdravstvu, je sigurno dober zakon. Ni bil pa to zakon, ki ima kakršnokoli vezo z reformami, še manj pa prioriteto pri pripravi reforme. In tudi s tem se je veliko energije zgubljalo po nepotrebnem. Argument, ki je bil naveden strani ministrstva, da bo na ta način zdravstvo dobilo dodatne sredstva, seveda ni bil izpeljan glede na to, da je nasprotovalo ministrstvo za finance. To je bilo govora o tobačnem centru in podobnih stvarih. Zakon o pacientovih pravicah je žal, po mojem mnenju, vnesel veliko zmede v samo delo zdravstvenih ustanov. Delo je postalo res administrativno, zahtevno. Zdravniki danes porabimo bistveno več časa za sedenje za računalniki, za izpolnjevanje raznoraznih formularjev in zakon seveda tudi ni prispeval k skrajševanju čakalnih dob.
Tako da vsekakor pa tudi ta nima nobene veze z reformo. To, kar so poskušali reformnega narediti in se lotili, je sprememba načina podeljevanja koncesij. Ponovno napačna prioriteta, namreč če kdo ni v tem trenutku bil problem v zdravstvenem sistemu, potem to niso bili problem koncesionarji, ki pač dobijo plačano to, kar naredijo in si ne morejo privoščiti niti odstopanja od dorečenega in podpisanega za zdravstveno zavarovalnico. Tako da ključnih sprememb seveda pri reformi, kot bi pa bile zakon o zdravstvenem varstvu in zavarovanju, način vodenja in organizacije javnih zavodov in podobno, seveda teh pa pač žal nismo uspeli sprejeti. Dobro, še tole vas bom vprašal. Ministrica, tako so sporočili iz njene PR službe, je najbolj ponosna na to, da smo ohranili solidarno javno zdravstvo, ki najširšemu krogu prebivalk in prebivalcev omogoča zdravstvene storitve. Tole sem vam prebral že, preden sem šla v studio. Nasmehnili ste se. Ja. To je malo ironije v takšnih trditvah. Namreč vemo, kaj se je v zadnjem obdobju v javnem zdravstvu dogajalo. Vemo, da po koncu krize se je stanje v javnih zavodih še bistveno poslabšalo. Čakalne dobe ne govorimo, da jih preko 50 tisoč ljudi čaka, tistih, ki bi seveda potrebovali v čim krajšem času zdravljenje, nujne oskrbe, in da seveda, če želiš priti do pravočasne in hitre storitve v veliki večini primerov, moraš poseči v denarnico in to seveda številni prebivalci, ki težko preživljajo z meseca v mesec, danes enostavno ne uspejo narediti, tega si ne morejo privoščiti. Zato govoriti danes o solidarnosti je res, se mi zdi, v posmeh vsem bolnikom, ki čakajo. No, bližajo se parlamentarne volitve. Naslednja vlada, ki bo izvoljena, bo seveda kot prioriteto morala urejevati slovensko zdravstvo. Že toliko časa je neurejeno. Kako jo bo lahko naslednja vlada rešila? Ali mislite, da imamo pred seboj neke kratkoročne rešitve? No, jaz mislim, da je eden velikih plusov ob celotni negativni sliki dogajanja v zdravstvu v tem mandatu, je ta, da se danes vse politične opcije še kako zavedajo pomena ureditve področja zdravstva. Na eni strani imamo mlade zdravnike, ki nam uhajajo in jih bomo še kako potrebovali. Na drugi strani še vedno neuspešno poslovanje javnih zavodov. Imamo čakalne dobe in jaz verjamem, da bo v naslednji vladi narejen ta preboj, korak naprej k pravim rešitvam. Predvsem je pa pomembno, da bo vlada ponovno nekako vsaj v splošnem usklajena, namreč zagotoviti tudi zadostna sredstva za zdravstvo je v prvi vrsti, mislim, da stvar odločitve vlade. Potem postopek in izvedbo se da najdeti. Je pa treba vedeti, da za pol manj denarja ne moramo pač imeti zdravstva, ki je primerljivo državam, ki imajo svoje zdravstvo, po katerem se želimo zgledovati. In vedeti je treba tudi to in upam, da se tega vsi počasi zavedamo, da tega zdravstva, po katerem se zgledujemo, ne moramo doseči na nek povsem nasproten način, kot počnejo tam. Mi bi pa radi svojo formulo iznašli, ki se do zdaj ni šla in se tudi nikdar ne bo. Ja, dejali ste, stranke se zavedajo ene in druge, da pa če zdravstvo potrebno urediti. Tudi na tem forumu, kjer smo bili prisotni, so se sogovorci oziroma govorci strinjali, da bo potrebno preseči to delitev na leve in desne in stopiti skupaj, ko je seveda vprašanje slovensko zdravstvo. V Desusu imate konkretne predloge, recimo kakšen je vaš program, kako bi vi urejali zdravstveno reformo v naslednji vladi? Seveda, izhajamo seveda iz glavnih težav, ki jih zdravstvo ima. In prvo je seveda na nivoju vlade dejansko doreči financiranje, se pravi zagotavljanje teh dodatnih sredstev. Mi zagovarjamo solidaren način financiranja in v prvi vrsti in daleč najbolj solidaren način financiranja je dvig prispevne stopnje, po kateri mi že danes zaostajamo za povprečjem evropske skupnosti. Potrebno bo seveda doreči ta odnos med javnim in zasebnim zdravstvom. Ves čas smo omenjali to ustrezno ločevanje. Dejstvo je pa, da zasebno zdravstvo v določenem segmentu je dejstvo in treba se bo dogovoriti, da ob tem, da imamo premehno število zdravnikov, da
bo treba tem zdravnikom v prvi vrsti dovoliti, da delajo, da bodo motivirani, da bodo lahko upravili dodatno delo, ker sicer čakalnih dob ne bomo mogli zmanjšati samo s tem, da bo nek dodaten dotok denarja. Ta poskus se v nobeni državi ni izšel. In ključ je v tem, seveda, da vsak naredi nekaj več na tem področju, v prvi vrsti nosilci, potem seveda tudi ostali deli timov. In treba bo enkrat tudi doreči, da bodo programi, ki so v zdravstvu narejeni, prvič plačani in drugič tudi, da bo cena nekako primerno postavljena. Namreč že gotovo 20 let se dogaja, da javni zavodi tudi naredijo precej več programa, kot ga je naša zdravstvena zavarovalnica, če lahko rečem, Zavod za zdravstveno zavarovanje, sposobno plačati. Gospod Gantar, najlepša hvala za vaše besede. Hvala za vaše vabilo. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Drugorazredni. Še malce ostajamo v zdravstvu. Sogovornica, ki se je obrnila na nas, bi pred leti morala opraviti zgolj rutinsko operacijo hrbta. Bila je mlada, vse življenje je imela pred seboj, a kirurg je napravil veliko napako, po kateri je ostala invalid. Nihče nikoli ni odgovarjal, UKC pa so strajno izogiba odgovornosti, čeprav so strokovnjaki iz tujine potrdili, da je šlo za zdravniško napako. Danes je zadeva na sodišču. Poglejmo si prispevek. Koliko zdravniških napak se mora še zgoditi, da bo varnost pacientov v Sloveniji kot demokratični državi naposled uslišana? Da pri nas še vedno delujemo po sistemu, ki je drugje veljal tam okoli leta 1950, pa priča tudi žalostna zgodba o 44-letni Dari Mihelčič. Ta je po rutinski operaciji hrbtenice ostala invalid. Tako življenje za človeka, ki je star 44 let, ki je tako delavan, tako tudi ambiciozan, ki si je življenje drugače predstavljal, ki bi se rad gibal, ki si želi da športom ukvarjati, ker je bilo to moje veliko veselje. To je zame grozljivka. Julij leta 2010 je bil za takrat 36-letno Darjo, ki je imela lepo kariero na področju veterinarske medicine in farmacevtske industrije usoden. Ker so se ji pojavljale bolečine v križu, se je po številnih preiskavah odločila za operacijo. Na operacijo sem šla z velikim veseljem, ker pač so bili obeti tako dobri, zaupala sem metodi, absolutno. Potem po tele operaciji, ja, šok. Vendar pa sedaj njen dan poteka čisto drugače, kot si ga je predstavljala. Večino dneva preleži, vmes si na hitro naredi za jesti in odide na krajši sprehod. In tako v krog že 8 let. Praktično izolirana v ljudi, ker pač večkrat toliko pač nisem sposobna biti po koncu. A tehnika z revolucionarnim dostopom do vretenc, Axia Leaf, ki obljublja hiter upad bolečin, kratko rehabilitacijo in hitrejšo vrnitev v delovno okolje ter aktivno življenje, se je izkazala za lažno. To pa izključno zaradi zdravniške napake, ki jo tako zelo cenjeni operater profesor dr. Rok Vengust kot tudi UKC Ljubljana ne priznata. Tako kot pravite, da je operater zanikal svojo napako, je logično. To je obrambna pozicija v tem, da je ali pa jaz, da sem takoj kazensko odgovoren. Zgodba po njeni operaciji se začne takole. Čez 2 dni, ko je že bila odpuščena domov, so se pojavile neznosne bolečine v križu, ki so rasle s časom, ko je bila po konci. Pri sedenju pa jo je bolela še trtica, kot bi sedela na nožu. Človek najprej pač to si mislil, da pač tako je po operaciji, ampak to je potem trajalo iz meseca v mesec v mesec. In ker bolečina ni prenehala, je operaterju večkrat povedala, da se njeno stanje ni nič izboljšalo. Ta je opravil rentgenske preiskave, trdil, da je vse tako, kot mora biti, in 4 mesece po operaciji je pacientki sporočil, da sta vretenci zaraščeni, kar je to tudi cilj operacije. Nato pa jo je napotil na zdraviliško zdravljenje. A 5 mesecev po operaciji ni bilo nič bolje. Sem bila pač po njemu še enkrat na kontroli. Tudi v izvidu piše, da imam še vedno izrazite bolečine. Kljub izvidom ji je pripadalo samo še 1 mesec bolniške. Zaradi tega je svojega operaterja prosila za pomoč, a te ni dobila. Tukaj pa gre za osebno
reciva temu napako, da zdravnik ni bil pozoren na to, da je bolnica, ki je bila izobražena, jaz sem prepričan, z velikimi težavami in je iskala pomoč, navajala bolečine in te bolečine pač operater ni vzel resno. Še naprej je hodila na razne preglede, fizioterapije in upala, da ji bodo te pomagale ter da bo čas naredil svoje. Ampak meni nikakor boljš. To je huda napaka in moram reči, po tok letih dela o posteli, pa ne, nazadnje tudi v managementu, jaz se upam trditi, da smo pri nas, govorim tudi o sebi, zdravniki, premalo pozorni na navedbe bolnikov, kar se tiče bolečin. Na to se je s hudimi bolečinami za 4 ure morala vrniti v službo. Takrat pa se je to grozljivo trpljenje šele začelo. Kad sem začela jesti analgetike, si pomagati z enim stolom. Stol sem si kupila tak anatomski, da bi lažje sedela. Potem to trtico sem poskušala zabremenjevati s tem, da sem si kupila eno blazino. Zaradi težav si je morala kupiti tudi avto s primernim sedežem, prilagojenim njenemu križu, ki je oblažil tresljaje. Tako, ko sedim, moram biti križ naslonjen, da je čist čvrsto naslonjen. Ker od nikogar ni dobila odgovora, zakaj jo še vedno neznosno boli in zakaj se križa niti s prstom ne sme dotakniti. Prav tako, zakaj analgetiki in vsi ti pripomočki ne pomagajo, je pomoč poiskala izven meja, v Švici. In potem decembra 2011, se pravi skoraj leto in pol po operaciji, pač imela tam upravljeno preiskavo. Preiskava v Švici se je imenovala Spekta CT. To je tridimenzionalna rekonstrukcija, ki daje fantastične posnetke. Takrat je Miheljčičeva izvedela, da sta bila oba vijaka, ki sta bila zavrtana zadnje strani, zavrtana tako, da nista opravljala svoje funkcije in stabilizirala hrbtenice. Radioaktivni kontrast se kopiči v kosti, tukaj ob aksialnem vijaku, v telesih vretenc. Tako kopičenje kontrastnega sredstva v teh operacijah, več kot 6 mesecev po operaciji, je značilno za nezaraščenost. In po še enem šoku je začela iskati podatke o tej metodi, kako bi sploh morala biti pravilno opravljena. Na ta način je prišla do proizvajalca, ki je iz Amerike, in ga kontaktirala. Tudi ta je povedal enako, kot so ji že v Švici, da operacija ni bila narejena skladno s pravili. In sicer, če vidimo tukaj peto ledveno vretence, prvo križno vretence, tukaj je medvretenčni prostor, je treba vretenci povezati z aksialnim vijakom skozi telesa vretenc, od zadnje strani pa se namesti še levi, desni fasetni vijak. Potem je pa potrebno pripraviti medvretenčni prostor tako, da se odstrani krovne ploske vretenc, odstrani se medvretenčna ploščica in potem se v ta pripravljen medvretenčni prostor ustavi kostni presadek, ki ga proizvajalec tudi definira. In cilj je kostna združitev vretenc, zato da potem bolečina preneha. Tako, da samo tisti vijak, ki je pa potekal skozi telesa vretenca, je z raziskavami ugotovljeno, da stabilizira hrbtenico samo za 40%, kar dokazuje že njena rentgenska slika, ki je bila narejena 1 mesec po operaciji. In pa v medvretenčni prostor mi je bila vstavljena ena umetna snov, Active Fuse, ki je kontraindiciran pri tej operaciji med telesi vretenc in pri hudi degenerativni bolezni. V njenem primeru je bila pa zdravljena ravno huda degenerativna bolezen medvretenčne ploščice. In ta nedopustna zdravniška napaka jo je prisilila, da je šla še enkrat pod nož, vendar v Nemčiji, kjer so kirurgi revizijsko operacijo sposobni uspešno opraviti. Ja, nestabilna konstrukcija, da vretenci nista zaraščeni, da so enoznačno pokazale preiskave, da vretenci nista zaraščeni in da je pač potrebna operacija, kjer se vzame fasetna vijaka ven, pa hrbtenico dodatno stabilizira z enim drugim sistemom vijakov in to je potem naredil maja 2012, prav to je bilo narejeno 2 leti po operaciji. Z revizijsko operacijo v tujini že ugotovljeno, da je bila v procesu zdravljenja
v Sloveniji narejena strokovna napaka. In sicer, da je operater izvedel operacijo v nasprotju veljavnega protokola medicinske doktrine za to vrstne posege. In tuja stroka ter proizvajalec opisujeta, da v primeru zapoznelega zaraščanja ali celo nezaraščanja so ogroženi vijaki. Lahko pride do zloma vijakov in do hudih poškodb. Odstranitev tega aksialnega vijaka ne pride v poštev, ker je tudi možnost za smrt tekom teleoperacije. Po vrnitvi v Slovenijo je pacientka zopet čakala na pozitivne rezultate. In po pol leta bistvenega izboljšanja ni bilo. Nakar se je zopet napotila v Švico, kjer je preiskava spekta CT pokazala, da je stanje v telesih vretenc ob tem vijaku, kjer so se vretenca gibala, praktično nespremenjeno. Stroka je spoznala isto za to preiskavo, tako da potem pač, kar ni bilo enega izboljšanja, sem bila pač invalidsko upokojena. Po vsem hudem, kar se je Mihelčičevi zgodilo in po ignoranci operaterja, UKC Ljubljana ter zavarovalnice, se je oškodovana odločila še za tožbo za plačilo odškodnine. Po naši zakonodaji pa, če se men ne naloži, ugotovi krivda na meni kot Janezu, pa bolniku ne pripada nič. More tožiti. Ja pa sej, to je absurd. Ta je bila na podlagi dokazov, kar je stroka povedala vložena julija 2013. In pričanja so se pričela. To mi je bilo zelo čudno, pač pričanje mojega operaterja. Tožena stranka je zatrjevala, ja, v začetku tega postopka, da določene dokumentacije, sploh te RTG diagnostike oziroma slik različnih preiskav na kliniki ni. Govori samo po spominu. A za njim je bil zaslišan njegov sodelavec z istega oddelka, ki je pa povedal, da je dokumentacijo in prav rentgenske slike gospe Mihelčič gledal večkrat po navodilu kliničnega centra. Dodal je še to, da jih je videl še pred kratkim. Tako da potem smo ugotovili, da nam pač klinični center očitno ni izročil nekih pač teh rentgenskih posnetkov. Tudi klinični center povzel to, da pač nekaj v tem smislu, da, ja, da ni več po teh mojih rentgenskih slik na kliniki oziroma na UKC. Izkazalo pa se je, da je bila vsa ta dokumentacija vendar le ves čas pritoženi stranki, ker jo je gospa Mihelčič tudi osebno prevzela prejšnji teden. Rentgenske slike pa so izjemnega pomena ravno zaradi tega, ker so to prvi posnetki operacije in izvedenec lahko poda mnenje le na podlagi teh slik. In ne na podlagi izvidov, v katerih piše, da so rezultati fantastični, kljub temu, da niso. V teh postopkih je treba absolutno vztrajati na izvedencih iz tujine, ker v Sloveniji je težko v tej majhnosti in povezanosti zdravstva pričakovati objektivnost. Mene je strah, ker sploh ne vem, s čim se lahko še srečam, če se srečujem s takimi zadevami. Če bo mnenje izdelano v letošnjem letu, bomo kar zadovoljni. Na zaslišanju pa je nemški operater, ki je Mihelčičevo operiral, povedal, da po operaciji v Sloveniji ni prišlo do zaraščanja, ter potrdil, da so te nezaraščenosti na ledveni hrbtenici boleče in da pogosto vodijo do kroničnih bolečinskih stanj, na katera celo po uspešnih revizijskih operacijah je možno le delno vplivati. In rekel je, da je samo mlada pacientka poškodovana za življenje. Rekel je tudi to, da sem imela realistično možnost za preprečitev nezaraščanja vretenc, če bi bila taka revizijska operacija narejena čim hitreje po prvi operaciji. In povedal je dobesedno to, da operaterju očita, da ni sam predlagal te revizijske operacije, ko je opazil, da ni ustrezno biomehanično obravnavo. In sprenevedanje strani UKC Ljubljana in njenega priznanega kirurga se je kljub vsem ugotovitvam nadaljevalo. Pravijo, da je bilo pač narejena preiskava, mislim, da je bilo zdravljenje opravljeno skladno s pravili stroke, skladno z navodili proizvajalca, skrbno in pa da mi ni škodilo. Mislim, da je dejstvo, da je operater izvedel postopek operacije
povsem mimo veljavnega in uveljavljenega protokola za ta operacijski poseg. Več kot očitno. Ker pa slovensko zdravstvo nikoli ne priznava odgovornosti za svoje delo in za storjene napake, so pacienti dobesedno prisiljeni stopiti v drage, dolgotrajne, zahtevne in mučne postopke, ki jih finančno izčrpavajo, pa tudi čustveno. Zato smo o konkretnem primeru povprašali tudi UKC Ljubljana. Odgovorili so nam, da preden poiščejo sogovornika, ki bi nam podal izjavo, od gospe Darje Mihelčič potrebujo pisno izjavo o razvezi zdravniške molčečnosti. Seveda se je Mihelčičeva strinjala in jim jo tudi poslala. A na to so nas vseeno zavrnili in dejali, da dokler tečejo pravni postopki, primera ne morejo komentirati, saj bi z dodatnimi komentarji v javnosti lahko vplivali na potek postopka. In v teh postopkih pa se pacienti dodatno srečujejo. Z aroganco zdravstvenih ustanov, pogosto s sprenevedanjem, potvarjanjem odločilnih dejstev, celo lažnim prikazovanjem dejstev. Problem dokazovanja zdravniških napak v Sloveniji pa je velik. Ravno zaradi slovenske majhnosti, kjer se zdravniki med seboj poznajo in so med seboj povezani. In je težko potem govoriti o objektivnosti. V sistemu, kakršnega imamo, da zaključim, je cela vrsta nepravilnosti, nedorečenosti, da ne rečem nesposobnosti. In dejstvo je, da zadnje vlade na tem področju niso naredile ničesar. A vseeno, v konkretnem primeru gospe Mihelčičeve, so dokazi njeno najmočnejše orožje. Jaz sem prepričana v uspeh. Sem prepričana. A ni važno, koliko zdravnikov je že bilo obsojenih na podlagi kazenskega zakonika, da se razvije kultura strahu in njene posledice, dovolj je eden. In ker ne sporočamo, mimo grede, to postavimo, položimo pod mizo, se iz teh napake niso registrirane, iz tega se nič ne naučimo in, kot se pravi, karavana gre dalje. Zanimiv je tudi podatek, da so mnogi drugi pacienti profesorja doktorja Roka Vengusta nezadovoljni z njegovim delom in ga tudi odsvetujejo, kar pričajo komentarji na enem izmed forumov. Nad vse zastrašujoče pa je še ta podatek, da je bilo z omenjeno tehniko Axia Lif v letu 2010 zdravljenih še 15 drugih bolnikov. In javni podatki kažejo, da je bilo le pri 3 bolnikih videti pozitivne znake. Zato se sedaj postavlja tudi vprašanje, koliko bolnikov se sooča z enakimi ali podobnimi težavami kot gospa Darja Mihelčič, pa si o tem ne upajo spregovoriti javno. Če je dr. Vengust vse paciente operiral na enak način, naša sogovornica še zdaleč ni edina, ki je žrtev zdravniške napake. Tako imenovani zakon o mopedih je v veljavi že skoraj leto dni, čeprav je po mnenju mnogih nesmiseln. Če nekoč mopedov ni bilo potrebno registrirati, saj niso presegali hitrosti više od 25 km na uro, je danes to dolgotrajan postopek. Na nas se je obrnil fant, ki je želel registrirati motor, za kar pa po novem zakonu potrebuje 2 priči. A tudi to ni bilo dovolj, da bi moped lahko registriral v enem dnevu. Poglejmo si prispevek. Obveznost registracije za mopede je ob nasprotovanju Slovenske demokratske stranke sprejel državni zbor. Ta predstavlja za državljane velike finančne in administrativne težave, nemalo nepremostljivih ovir in zapletov. Po našo pomoč se je obrnil srednje šole Žiga. Dnevi postajajo vse toplejši, fant bi se rad v šolo odpeljal z mopedom. Odločili smo se, da mu priskočimo na pomoč in pri enem izmed izvajalcev registriramo motor. Skupaj se odpravimo na AMZS, a to zaradi novega zakona ni več tako enostavno kot nekoč. Žiga, to je tvoj motor, kdaj si ga kupil? Kupil sem ga 3 leta nazaj, lastnik je imel se pravi dokumentacijo še od ene prejšnjih lastnikov, pa od tistega, ki je tudi vozil sam motor iz Italije. Ocenil sem, da ni ukraden, sem tudi preveril vse številke pa vse in sem ga zato kupil. Takrat pa še ni bilo tega zakona, da je bilo treba registrirati in si se tega brez kakršnegoli registracije lahko vozil. Da bi Žiga moped uspešno registriral, po novem zakonu potrebuje 2 priči, ki bosta referentki potrdili, da je motor res njegov. Kot priči nastopita Boris Tomašič, programski direktor na Nova 24 TV in Igor Završnik, vodja režije na isti televiziji.
Boris Tomašič, zakaj ste se odločili, da boste nastopili kot priča pri registraciji mopeda? Ja, eden od najbolj, ne najbolj, ker jih je ogromno neumnih zakonov, ki jih je sprejela vlada pod vodstvom Mira Cerarja, je zakon o registraciji koles z motorjem. Ta namreč zahteva, da se morajo vsi motorji registrirati, kar je že prva neumnost, mopedi, se pravi tisti, ki so do 25 km na uro lahko vozijo. Igor Završnik, zakaj pa ste se vi odločili, da boste nastopili kot priča? Zato, ker želim pomagati mlademu fantu, nori zakon, še bolj nor sem jaz, ki moram zdaj priti tukaj in potrditi, da je res fant, torej lastnik. Bolj norega zakona resnično, a pa se ni edini, ne, se to je tudi res, nisem videl. Drugo je pa to, da je treba dokazati lastništvo. To so, kot vidimo, stari motorji, ki so jih, za katere dokumentacija ne obstaja več, 20-30 let stari mopedi, in zakon določa, da mora nekdo, tist, ki želi registrirati ta motor, dokazati lastništvo tako, da pripelje dve priči. Moped je star, ne vem, 20-25 let in zdaj mora dve priči poiskati za to, da bi dokazal, da je njegova last. Meni je to popolnoma nenormalno in ne vem, birokrati iz pisaran pišejo, predlagajo zakone, sprejemajo zakone, ki so neživljenjski, ki so butasti, skratka. Hkrati je pa to neumnost, ker iskati ljudi za to, da ti pričajo, da je motor tvoj, je pa, lahko bi si pa tudi zmislil, recimo, ne? Nenavadna druščina se skupaj odpravi na okno referentke. A zapletov, čeprav smo priskrbeli dve priči, še ni konec. Ok, Žiga, kaj so ti rekli? Da sem premlad, da bom naredil registracijo, ker mora biti leta 2030 mogo biti 18, da ga lahko registriraš. To pomeni, da mopeda sploh ne moreš registrirati? Ja, osebno ga ne moram, se pa moram imeti dve priče, ki sta plus 35, pa še enega, ki se bo na njega lastništva naredil. Priskrbimo torej še tretjo osebo, ki bo za nekaj minut postal lastnik motorja, da bo poznaje lahko le tega prepisal na Žiga. Zato na hitro pokličemo novo okrepitev. Samo, vodja marketinga na Nova 24 TV, poklicali smo te, da prideš registrirati moped, zakaj si se odločil, da priskoči na pomoč? Ja, pač fantu sem se odločil, da pomagam, ker sam tega ne more storiti, ker je premal star, ne. In moj emša je pa lihta prav, da bo to verjetno šlo čez, ne? Tudi samo Žigu še ni mogel pričarati nasmeška na obraz. Birokratska kalvarija se nadaljuje. Žiga, torej, čeprav razumem, samo ni mogel registrirati tvojega motorja. Kaj se je zdaj zgodilo? Najprej treba se prav zdaj morja ugotoviti znamko, številke šasije in vrsto motorja in to. In kam potem peleš zdaj tam opet? Na progo, ker bojo pogledali, se pravi, da tehnične preglede tam in bojo pogledali, kaj mu sploh je motor. Pa še približno veš, koliko te bo vse skupaj stalo? Zelo velik, 160 tam okoli 160 ali pa več, kakor sem razumel. No, gremo na stezo. Če ne bojo še kaj najdu, ne? Žiga, dober si. Na AMZS-ju se zadržimo več kot dve uri. Z mopedom se ukvarjajo trije strokovnjaki. Ugotovijo pa, da se Žiga danes še ne bo vozil z motorjem. Žiga, kaj se je zgodilo? Imaš motor ali ne? Je tvoj? Motor je zdaj name napisanje, samo zdaj mogo pa še čakati, da vidijo, kaj je s homologacijo, ker zdaj se ga bo treba še homologirati. In se bom na to čakal še ne vem koliko časa, pa še videti moram, bom dal davek na vozila plaču, pa... Tako da zdaj, ne vem, zaenkrat moped name je registriran, napisan, zdaj bomo pa še čakali, da vidimo, kaj je za registracija. Kaj pa so ti rekli, kdaj ga boš lahko uporabljal? Ne vem, ne bi mi jutri poklicali, da vidijo, kaj je zdaj za homologacijo, potem pa ne vem naprej. Mopeda namreč ni v evidenci, saj še nikoli ni bil registriran v Sloveniji. Zato je potrebno vse skupaj najprej poslati na direktorat za promet. Šele potem bo lahko izdana homologacija. Skratka, Žiga bo svojo punco na testno vožnjo lahko peljal šele čez nekaj dni. Jaz mislim, da ni normalno, da danes za registracijo in dokazovanje porabiš, ne vem, najmanj 3 dni in ob tem seveda zapraviš najmanj 300 evrov.
Dejansko to je ena dodatna birokracija pri teh mopedih, ki dejansko povzroča lastnikom same stroške. Na ministrstvu za infrastrukturo na naše vprašanja niso želeli odgovarjati pred kamero, so pa nam v pisnem pojasnilu obrazložili, da je novi zakon prinesel lažjo registracijo vseh mopedov, seveda na podlagi nespornega dokazovanja lastništva teh vozil. V AMZS izvajamo postopke na način, kot jih predpisuje država, se tudi tega dosledno držimo, nekih slabih izkušenj s strankami pa z tega vidika ni bilo. Priznavajo, da je bilo na začetku nekaj nejasnosti, a bojda ob dodatnih pojasnilih ministrstva teh težav ni več. No, danes smo na terenu izvedeli, da ni čisto tako. Poskrbimo ob vseh spremembah na področju izvajanja postopkov, ki jih predpisuje država, za ustrezno obveščanje, usposabljanje in na zadnje izobraževanje naših zaposlenih, tako da tudi v tem primeru smo seveda poskrbeli za ustrezno obveščenost zaposlenih. Kaj bo po vaše potem namen sprejetja tega zakona predlagateljev? Ta zakon je treba ukiniti in ga na novo spisati v precej lažji obliki. Glede na povečano število registracij mopedov v letu 2017, med katere spadajo tudi mopedi, katerih konstrukcijsko določena hitrost ne presega 25 km na uro, pa na ministrstvu ocenjujejo, da se odločbe tega zakona v praksi izvajajo uspešno. Ob tem se seveda sprašujemo, ali se na ministrstvu ne mara šaljo. Se je povsem jasno, da je registracij več, če pa prej sploh niso bile potrebne. Tako, prišli smo do konca še ene oddaje drugorazredni. Zgodb, ki slovenski narod delijo na prvo in drugorazredne, je v Sloveniji še na stotine. Če imate tudi vi svojo, nam pišite na elektronski naslov drugorazredni@nova24tv.si. Zgodbo bomo preučili in morda predstavili v kateri izmed prihodnjih epizod. Ne pozabite, dovolj je bilo delitev na prvo in drugorazredne državljane. Povejte na glas, lahko noč.